Lepo pozdravljeni na predstavitvi poslanice papeža Frančiška za 54. svetovni dan miru z naslovom Kultura skrbi kot pot miru. Papež se v svoji tradicionalni poslanici za svetovni dan miru ni izognil hudi zdravstveni krizi COVID-19, ki je zaznamovala leto 2020 in celotno človeštvo, kar je še poslabšalo med seboj močno povezane krize, kot so podnebna, prehranska, gospodarska in migracijska. Naj spomnim, da na te krize papež opozarja že ves svoj pontifikat, ter povzročilo hudo trpljenje in stiske. Mislim predvsem na tiste, ki so izgubili družinskega člana ali ljubljenega človeka, pa tudi na tiste, ki so ostali brez dela. Posebna misel velja zdravnikom, medicinskim sestram, farmacevtom, raziskovalcem, prostovoljcem, bolniškim duhovnikom ter osebju bolnišnic in zdravstvenih ustanov, ki so si prizadevali in si še vedno prizadevajo, da bi bili blizu bolnikom, da bi lajšali njihovo trpljenje ali jim rešili življenje, v uvodu zapiše papež. Ko tem ljudem izrekam poklon, vnovič pozivam odgovorne v politiki in zasebnem sektorju, naj sprejmejo ustrezne ukrepe za zagotovitev dostopa do cepiva proti COVID-19 in do bistvenih tehnologij, ki so potrebne za pomoč bolnikom in vsem tistim, ki so najbolj revni in najbolj krhki, je zelo konkreten papež Frančišek v poslanici. Ti in drugi dogodki, ki so zaznamovali počloveštva v preteklem letu, nas učijo, kako pomembno je skrbeti drugi za druge in za stvarstvo, da bi gradili družbo, ki temelji na bratskih odnosih. Zato je za temo tega sporočila papež izbral naslov in temo Kultura skrbi, odgovornosti, zavzetosti kot pot miru. Ljubljanskega nadškofa metropolita Stanislava Zoreta vabim, da nam predstavi in iz svojega zornega kota osvetli letošnjo poslanico. Lepo prosim. Hvala lepa. Lepo pozdravljeni vsi, ki ste prišli sem v vremenu, kakršen je in v časih, kakršni so. In se vam zahvaljujem, da boste sporočilo papeževe poslanice za dan miru za 1. januar 2021 ponesli med ljudi kot povabilo, kot sporočilo, tudi kot opozorilo človeštvu. Seveda pa je tukaj najprej povabljen vsak izmed nas osebno, ker če bomo čakali na človeštvo, bomo čakali in čakali in nič ne bo. Če se bo vsak izmed nas osebno zavzame, potem pa se lahko začnejo stvari premikati. Občutek imam, kot da papež počasi gradi to svoje sporočilo preko poslanic za svetovni dan miru, kajti leta 19 je nagovoril na poseben način politiko, ki naj bo v službi miru. Leta 20, mir kot upanje. Vsi prizadevamo za mir in mir nas odpira za upanje. Letos pa, kot smo slišali, je naslov poslanice Kultura skrbi. Kultura kot neka človekova dejavnost. Kultura ni stanje, ampak je kultura delovanje, prizadevanje za oblikovanje na različnih področjih življenja in pomeni, da nas že s to besedo papež povabi k dejavnosti, ne k pasivnosti, ne k čakanju. Potem pa ta kultura skrbi pa človeka postavi v odnos, ker na samo po sebi že pojem sam sili skrbi za nekoga, za nekaj in nas na ta način odpira ven iz samega sebe, odpira za dialog z ne samo z družbo, ampak s preteklostjo, z dediščino, ki jo imamo, z naravo, s stvarstvom, skratka, za vsem,
kjer uresničujemo svoje človeško poslanstvo in tudi svoje poklicno delovanje. Začne papež graditi z Božjo skrbjo, da ne bi bili mi izgubljeni, da ne bi razmišljali, kako naj ta skrb izgleda, kaj ta skrb je. Začne z Božjo skrbjo. Z Božjo skrbjo za najprej za stvarstvo, ki ga zaupa človeku. Skrbi za stvarstvo. Potem preko postave, ko Bog s postavo poskrbi za družbo, za medsebojne odnose. Vrhunec svetopisanskega razumevanja pravičnosti se pa potem pokaže v načinu, kako skupnost ravna za najslabotnejšimi v svoji sredi. Najslabotnejši so lakmusov papir ali pa preizkusni kamen civilizacijske stopnje neke družbe. In če po tem preizkusnem kamnu odnosa do najslabotnejših vrednotimo našo družbo, pomeni, da smo v resnici še daleč od kulture skrbi za, ampak smo še vedno v drži odmetavanja, ki je druga pomembna Frančiškova beseda, s katero nas svari pred tem, da ne znamo ceniti, spoštovati in varovati tega, kar je v naši okolici. Od Boga preide na Jezusa Kristusa, ki je svoje delovanje začrtal v shodnici v Nazaretu, kjer je povedal, da je prišel oznanjati blagovest ubogim, da je prišel osvobajati jetnike, da je šel odpirati slepim oči, da je prišel voditi zatirane na prostost. In to Kristusovo sočutje do tistih, ki so najslabotnejši v družbi, se ga približa potem bolnim na telesu, bolnim v duhu in jih ozdravlja, odpušča grešnikom, prinaša življenje, odpira upanje. Potem pa pride na cerkev, na skrb tistih, ki sledijo Gospodu Jezusu Kristusu in poudari, kako je pravzaprav cerkev takoj, ko je dobila svobodo in s tem možnost delovanja, navdihovala družbo in njeno kulturo s številnimi dobrodelnimi ustanovami. In jih kar našteje bolnišnice, zavetišča za reveže, sirotišnice, najdenišnice, hospici. In danes bi morali dajati morda še kakšne druge ustanove, kot je domovi za ostarele, kot so materinski domovi in tako naprej. Hkrati v tej praksi skrbi za uboge se je pa ves čas oblikovala tudi nekakšna, recimo temu, teoretska podlaga te skrbi za uboge, ki jo papež imenuje preprosto gramatika. Slovnica te kulture skrbi za. In sicer je ta slovnica družbeni nauk cerkve, v katerem našteje temeljne kriterije in to je dostojanstvo vsake osebe. Solidarnost z revnimi in ljudmi brez obrambe. Skrb za skupno dobro in pa varovanje stvarstva. Štirje temeljni kriteriji, štirni temeljni postulati družbenega nauka cerkve in ta načela papež preprosto imenuje kompas. Kompas, ki bi ga morale vzeti v roko vse mednarodne organizacije, vlade, potem odgovorni v svetu gospodarstva, znanosti, družbenih komunikacij, medijev in vzgojne ustanove. Zato, da bi dali skupno pozitivno smer globalizacije v smeri dobrega, dostojanstva vsakega človeka,
resnično humano smer. In ta kompas družbenih načel, ki je potreben za napredek, za rast kulture skrbi, kaže tudi na odnose med narodi. Tudi te odnose med narodi bi moralo navdihovati bratstvo, medsebojno spoštovanje, solidarnost in upoštevanje mednarodnega prava. In s tem v zvezi treba ponovno potrditi zaščito in pospeševanje temeljnih človekovih pravic, ki so univerzalne, neodtujljive in nedeljive. Na koncu nas pa papež spodbudi k vzgoji, namreč kultura, kot sem rekel, je dejavnost. In skrb za nas odpira na vzven. Zato pa je potrebna vzgoja. Vzgoja za kulturo skrbi za. Pravi, da ta kultura skrbi zahteva vzgojni proces. In ta vzgojni proces poteka na različnih ravneh in bolj ali manj skozi vse človekovo življenje. Začne se v družini, nadaljuje se v šoli in na univerzi. Potem je v vseh mednarodnih organizacijah vsakega ljudstva, v potem verske ustanove, verstva, voditelji verski, nevladne organizacije, vsi morajo vzgajati sebe, da potem lahko vzgajajo okoli sebe, okolje za kulturo skrbi za. In ne končam z mislijo, da vsi sodelujemo, da bi napredovali proti obzorju ljubezni, miru, bratstva in solidarnosti, medsebojne podpore in vzajemnega sprejemanja. Ne popuščajmo skušnjavi brezbrižnosti. Ta neodnos, ki ga lahko pokažemo do sočloveka, papež pogosto izpostavlja brezbrižnost. Ne popuščajmo skušnjavi brezbrižnosti zlasti do najslabotnejših. Je potem čudovita beseda, ne navadimo se pogledati stran. To mi poznamo od znotraj. Vsaki svoje osebne izkušnje. Na to nas spominja Cankar, ki pravi, da gre človek mimo lačnega, mimo brača in je jabolko in pogleda stran. In pravi, takrat si ukradel, takrat si tat. Ne navadimo se pogledati stran, ampak se vsak dan konkretno prizadevajmo za oblikovanje skupnosti, ki jo sestavljajo bratje, ki se med seboj sprejemajo in skrbijo drug za drugega. Verjamem, da bo ta papeževa spodbuda nagovorila vse tiste, ki jo bojo vzeli v roke in jo prebrali. Je zelo brljiva, zelo razumljiva in je topla. Nagovori. Vabim k branju. Hvala lepa. Sedaj pa vabim k besedi še urednika zbirke Cerkveni dokumenti, gospoda Ravka Valenčiča, da še on izpostavi tisto, kar se njemu zdi še posebej pomembno v tej letošnji poslanici. Prosim. Hvala za besedo. Ta čas sem imel čas, da sem malo gledal in sem se razmišljal, kaj bi bilo in kako bi bilo prav, če bi imeli vse te papeževe govore za novo leto, se pravi od leta 14, to je zdaj že 7. Dejansko je to že en cel korpus knjižni,
miselni, socialni, s katerim nas papež tako rekoč bombardira, da bi ja spoznali. Na misel mi prihaja neka francoska pesnica, njene pesmi so prevedene tudi v slovenščino in so molitve iz Noetove barke, izredno lepe. Francoski akademiki so to radi brali, pa ima tam primerjavo, kako posamezne živali molijo in prosijo. Pa je pes, pa mačka, pa lev, pa druge divje živali, pa osa, pa čebela. In ko je papiga na vrsti, pa potem se samo opravičuje. Veste kaj, vse sem že dolgo čas na vedno iste stvari ponavljam, ampak veste, ljudje počasi mislijo ali pa nič ne mislijo. Jim je treba veliko krat ponavljati. Tako se mi zdi, da tudi sedanji papež ponavlja, ker vidim, da ta svet ne gre tako, kot bi moral iti. No, to je na kratek uvod. Priznam, da smo imeli nekaj skrbi s tole kratko poslanico. Kultura skrbi, nekje nam ni zvenelo lepo. V kakšnih drugih jezikih lepše zveni. No, sej potem v oklepaju urednik ima pravico kakšna stvar tudi porazložiti. Pa smo vzeli tudi tole kultura odgovornosti, vzajemnosti, zauzetosti, zauzemanj za neko stvar. Kultura je pozitivna naravnana. Na mislim, prihaja tudi filozofska primerjava. Svobodo navadno mi razmišljamo, da je svoboda od pravil, zapovedi in tako naprej. Pa je svoboda v resnici, tako tudi Pavel, svoboda je za neko stvar, za nekaj si zauzemam. In kultura je prav tako nekaj, za kar se si zauzemamo, na kateremkoli področju. Pa naj bo umetnosti, naj bo sociale, naj bo politike in podobno. No, v zadnjem času se je pa kar uveljavljala tudi neka čisto napačna podoba kulture. Pa imate kultura smrti, kultura izključevanja, kultura nagajanja, kultura, ki, ko ne veš, kaj pravzaprav hoče tisti povedati. Kultura je vedno gojitev. Kultura, so kulture, ki jih imamo. Ne samo tiste, ki v ožjem pomenu besede, ampak kulture, ki rastejo, za katere se mi tudi zauzemamo. In v tem duhu bi morali kulturo in vse tisto, kar mi delamo, tudi razumeti. Težko rečemo, da je kultura smrti ali pri nas kultura izključevanja. Se veste, na kaj mislim to v družbenem življenju. Ne sodelovanja, ampak izključevanja, kar je za vsako politiko pogubno izključevanje. Ti moraš pridobivati ljudi za to, da skupno delajo za isto dobrino. In v tem duhu je treba razumeti tudi to papežovo letošnjo poslanico. Tudi skrbeti moramo za skrb. Morda je to tautologija, ampak ravno to. Prizadevati si stalno, ne samo eden, ampak v skupinah, v družbi, v različnih političnih in tudi drugih dejavnostih. No, samo toliko sem hotel nakazati, veliko tole, drugače pa ob branju boste tudi sami morda našli nekatere povezave, ravno to, kako je kultura vedno nekaj pozitivnega in ne more biti negativno. Sama po sebi beseda pomeni gojitev, prizadevanje za nekaj, za neko vrednoto. In v tem duhu je treba brati tudi papeževe, bodi se te misli, ali tisto, kar je zdaj v zadnji okrožnici, vsi bratje, hotel povedati bolj na dolgo, bolj obširno, pa tudi bolj izčrpno. Hvala. Hvala lepa. Na pragu novega leta spoštljivo pozdravljam voditelje držav in vlad, odgovorne v mednarodnih organizacijah,
duhovne voditelje in vernike različnih verstev, ljudi dobre volje. Vsem želim, da bi v tem letu človeštvo napredovalo na poti bratstva, pravičnosti, miru med posamezniki, skupnostmi, narodi in državami, je zaželel ob koncu poslanici papež Frančišek. Njegovim željam se pridružujemo tudi mi.